Mesta trikrat preimenovalo mest. Trenutno smo obstali na imenu Hela Saturnus Slovenija, ker Saturnus je tako v teh območju, kaj je v Slovenija, v bližnjo okolica, bolj poznan kot Hela, ne zares. Ja, mi smo pa iz Hele. Ja, kdo je to? Izbivši Saturnus. Ja, to, Saturnus, to si poznali, tako rekoč. Vem, še moja mama pa dedek. Saturnus, a ja, jo, to se pa spomnim, piksne so delali včasih. Ja. Ja, drugače pa vse, od radarjev, da to je mogel nekdo potakniti čistko. Kaj jaz delam. Jaz pač delam. In če stvar ne dela, kaj prva stvar, ja pač povem šefu, ne? Oziroma najprej timu, pa pa še šefu, lej, ne dela, kaj ne, ne? Ker jaz ne morem nekih hudih odločitev, a pa ne, salah, ne vem. Posel za vse, pač moto, Nekšnagel. Jaz mislim, da ga ni na svetu, kad se ga ni na svetu, kad se pa da šefi ne bi. Vidak, na koncu sam ga tiskaj kodo napisal. Ja, sem, ja. To je novena, Na koncu ste kodo napisal. Imajo velike težave. Ja, zakaj bi bil to na tem mestu programer bolj krivo tega, ko je dal ukaz za te popravke? Ne, jaz bi rekel, da je še bolj kriv kot pa programer. Programer je pač samo, to je približno tako, če malo pretiravam, ne, kot da nekdo naročil mod. To je bolj kriv. Unka je naročil, unka ga je zares ustrelil. Ja, pa sta kriva, ne? Samo unka ga je naročil, je bolj kriv, kot unka ga je ustrelil, če me ne prašiš. Oba si zaslužita pač neko hudo kazen, ampak un še malo večer. Ja, se strinjam. Ampak ne vem, kako je bilo to legalno. Je, tudi legalno je. Če mu uspejo dokazati, pa un malo dalj časa sedi. Tole je bilo zanimivo za avtonomno vožnjo. Smo bili na enem sejmu
lahko. Evropska unija je financirala en sklop projektov, zato to bomo lahko. In pa je bil tako kar zaključek teh projektov in predstavitev javne. Zdaj se tudi ukvarjate na heli? Mi se ukvarjamo z trebopitli HSS-u z ljučmi. Pač imamo nek svoj interni predrazvoj, pač v to ekipo spada na Jost Parok, imamo pa tudi serijski razvoj. In predrazvoj raziskujemo mrske. In Blasva Gor, na tej predstavitvi, je bil en od teh, ki so te etične dileme. Ne? Auto ne more ostaviti, na en stran imaš eno babico, na drugi strani pa eno mamo z otrokom. Ali pa ne, mamo z otrokom na levi, na desni strani pa tri babice. Koga bo avto povozil? Ja. Ali ta etična dilema je res toliko velika. Mislim, kao v primerjavi z številom življenj, ki dejansko avtomobili vzamejo, je tako neka zanemarljiva dilema. Zato, ker pač življenje, pač prehranje bo eno in da je 90% Bilo je eno vprašanje, mislim, ena tema je bila Freud, bil je en pravnik, ki je bolj odgovarjal na vprašanje in hotel sem povedal to, da je bil tam en programer z enega proizvajalca avtomobilov, ki je vstopil in rekel, jaz programiram te avtomobile. Glede na to, kaj ste mi zdaj povedal, bom dal jaz jutar odpoved. Tako res, čist fertik je bil tip, tako rekel, ne, ni res, vi ste v bistvu tisti, ki zares gonte stvar naprej. Mi smo pa tisti, ki moramo take stvari pravno premleti in potem vedeti input, kako borte vi narediti. On bi dal odpoved zaradi tega etičnega vidika? Ja. Ne. Kar predstavljati si, kako je to. Ne. Zdaj pa ti boš pisal kodi noter, zavi levo. Ja. Pa bo vos tri babice. ni lahko odločiti. Mislim, takrat mogoče na papirju ja. Pa pa bojo poročila, avtonomno vozilo zbilo 10 babic, zdaj preprečeno je srečo tam ene mame z otrokom. Dobro sem napisal. Ni čist lahko, ne? Ja, če daš pa nekaj element na ključnosti noter, je pa spet problem, ker pa si kao, si slabo naredil, ker nisi premislil do konca. Evo. To smo se pa igrali v... Klele bo mogoče najbolj. Teh vseh točk, to so pač merilne točke, kjer bomo merili svetilnost, te svetilke bojo izdelali. In ker jih je preveč, smo rekli, bo naključno izbirali, ali bo to, ali bo to, ali bo to, ali bo to. Aha. Smo v Excelu pol. Malo se igrali, mislim, sej. Tako da je trivialno, ne? Ker popravici povijem, nisem glih programer, ampak zadeva deluje. Pol pač tem v Excelu se izpišejo, kjere točke se bojo pomerali, ali bo to zgodne, ali bo to spodne. Kaj, sej. Pa pač je dost natančno, tudi s tem elementom naključnosti. Mi bomo itak hoteli, da bi bila to sadeva čim bolj homogeno vse tena. Se pravi, zgori v spodi, ne, se pravi vse, ali meram jaz tukaj ali tukaj. Samo, da pač... Ob predpostavki homogenosti. Ja, da tekmovalci bojo mogli dobiti čim boljšo homogenost, ne. Ja. Ne bojo vedeli, ali moramo imeti tukaj ali tukaj, ker če jim rečem, da morajo vsi imeti tukaj, pa bojo samo to točko se fiksirali. Pa bojo lahko naredili tako cik-cak po razdelitev. Sej, je težko, ampak čeloma bi se dal. Tako pa, če ne vejo, ali bo tukaj, ne, moraš pa obve pokriti. Naš najboljši projekt, ko bom bo več povedal naš main organizer, da vam kaj cel vodiče. Hvala.
snemajo čustva, čeprav je 8 zjutraj, ampak v redu. Bi vam predstavil prečudovito organizacijsko ekipo, zaradi katere ste sploh tule odgovorni za logistiko, Mitja Avguštinčič. Odgovorni za vsebino, Nik Mohorko. Odgovorni za stike s podjetji, Urban Brinc. In nekam se je porazgubila, ampak odgovorna za stike... Prišla je. Odgovorna za stike z javnostjo, Mega Šterk. Ves govor, ki sem ga imel prej pripravljen, mi je zdaj popolnoma šel iz glave. Mislim, da vsi veste, zakaj ste tule. Prišli ste na IBEC Challenge Ljubljana MacGyver. 10. obletnica, mislim, da letos podiramo vse možne rekorde, ki bi jih lahko. Imamo daleč največ sponzorjev, kot prejšnja leta. Imamo profesionalno urejen stream, zato bi se še posebej zahvalil Klemnu Pečniku iz Laboratorija za multimedije Fakultete za elektrotehniko in študentom multimedije, da nam vse to lepo pripravljajo. Ne vem, upam, da se boste lepo imeli tekom tekmovanja. Tako da, uživite. Thank you.
vsem nudimo dodatno usposabljanje v tujini, v vseh BSH-ovih podružnicah po svetu se lahko udeležite mednarodnih izmenjav, predvsem pa dajemo poudarek na sistematičen, strokovni in osebni razvoj naših zaposlenih. Mladi tehnični strokovnjaki se lahko pri nas usmerijo tri različne karierne poti in sicer lahko postanejo vodje, strokovnjaki na svojih področjih in pa vodje različnih projektov. Zdaj pa samo še eno vprašanje, ali si želite postati samo kvalificirana delovna sila ali želite postati prebojniki, razvojniki ali inovatorji. Hvala za vašo pozornost. Ja, pozdravljeni tudi z moje strani. Jaz sem Katja Troha in prihajam iz podjetja Hella Saturnus Slovenija, prav tako iz kadrovske službe. Smo pa danes tudi ponosni sponzor naloge, katero boste reševali. Torej, Hella Saturnus je mednarodno podjetje, korporacija s sedežem v Nemčiji, v Lippstadtu. To smo pa mi v Sloveniji tukaj le. Podjetje ima stoletno tradicijo, delujemo na področju avtomobilske industrije, razvijamo, proizvajamo vse, kar se praktično na avtomobilu sveti in še elektroniko. Drugače, no, podjetje je mednarodno podjetje, ki zaposluje že v tem trenutku skoraj 40 tisoč ljudi po celem svetu, preko 130 državah in tudi v Sloveniji, no, je to kar veliko podjetje, v tem trenutku 3000 zaposlenih. Smo pa zelo ponosni na naš razvoj tukaj v Sloveniji. V tem trenutku imamo tukaj že preko 300 zaposlenih samo v razvoju. Zaposlujemo visoko kvalificirane kadre naravoslovno-tehničnih fakultet, tako da ste tudi vi naš potencialni kader za prihodnje in tudi gradimo in sodelujemo študenti na različnih področjih. Hella skupina, no, ima različne segmente, razdeljena je na proizvodnjo in pa razvoj za prvo gradnjo. Tukaj proizvajamo žaromete, luči, meglenke, potem zunanjo in pa notranjo osvetljavo v avtomobilih. Imamo tudi področje aftermarketa, se pravi, da oskrbujemo avtomobilsko industrijo tudi z rezervnimi deli in pa še določena specialna področja. Podobno, no, smo organizirani tudi v Sloveniji. To je še naša časovnica, no, velik prelom v samem podjetju se je zgodil leta 2004, ko nas je prevzel ta mednarodna družba Hella International. Predtem pa je bilo podjetje znano kot Hella oziroma Saturnus Slovenija. Kot sem rekla, no, delujemo v avtomobilski industriji, oskrbujemo v bistvu vse glavne avtomobilske znamke. Je pa naš največji kupec, no, General Motors, Volkswagen in pa Renault Slovenija. Naš največji produkcijski razvojni program pa je Car Body Lighting in pa žarometi. No, naši kupci nas silijo tudi v to, da delujemo tudi po avtomobilskih standardih in se jih tudi zelo držimo. Zdaj mogoče bi pokazala še en naš korporacijski video, potem pa še par besed o kadrih. Hvala.
s čimer se podjetje. Nas imajo zaposleni možnost tudi sodelovanja z ostalimi helami po celem svetu in kdo kaže možnost in pa interes, no, ima tudi možnost iti na kakšno krajšo ali pa daljšo izmenjavo v ostale heline tovarne. Evo, to je to. Zdaj pa še na kratko o kadrih, tudi mi no, močno delamo na kadrih. Kot sem omenila, no, zaposlujemo zelo veliko strokovnjakov na različnih področjih, predvsem so za nas zanimivi tehnično-naravoslovni poklici. Na teh kadrih potem jih tudi razvijamo. In pa gradimo, prepoznavamo talente in jih potem tudi poklicno usmerjamo oziroma tisti, ki kažejo tudi potencial, jih tudi potem vodstveno razvijamo. Tukaj je še 7 helenih vrednot, katerih se držimo. Imamo pa tudi svoje projekte znotraj Hele Slovenije. Eden izmed teh je Daj petko. Kajti želimo, no, da se zaposleni v podjetju počutijo dobro, tako da gradimo na dobrih medsebojnih odnosih. No, to sem že omenila, te Heleni HR programi, kjer razvijamo kadre. Poleg tega, no, sem tudi že omenila, da imajo zaposleni možnost proženja tudi znotraj Helenih tovarn, tako da tudi pri nas v Sloveniji gostimo zaposlene iz tujine in se pravi tudi učinkovito komuniciramo pri vsakdanjem delu. In pa še, zakaj smo danes tukaj, no, zato ker si želimo delati tudi z študenti in želimo približati to avtomobilsko industrijo tudi mladim. Sodelujemo s stroko in pa iščemo mlade, visoko kvalificirane strokovnjake, ki jih ni strah izzivov in pa dela v tej hitro rastoči avtomobilski industriji. Tudi mi omogočamo, no, študentsko delo in pa delovne prakse v podjetjih. Omogočamo vam, da dobite v podjetju tudi mentorja. Potem omogočamo pripravo diplomskih in magisterskih nalog. Gradimo, no, na tej strokovni rasti in pa omogočamo to stik s tehnologijo in pa strokovnjaki po celem svetu. No, kot sem že omenila, je Hela danes tudi generalni sponzor naloge. Jaz upam, no, da vam bo naloga zanimiva. Želim vam, no, pri tej nalogi čim več uspeha, kreativnosti, inovativnosti. Je pa takole, no, napačne rešitve ni, verjetno bodo odločali detajli, tako da vsem želim, no, da se res uspešno spopadete z nalogo in pa da se hkrati pri nalogi tudi še nekaj naučite. Toliko, zdaj. Hvala. Prav tako s podjetja Hela Saturnus zdaj vabim na oder še Nejce Jezerška, ki bo predstavil nalogo za Team Design.
lepo pozdravljeni, moje ime je Nejce Zeršek. Sem optik v predrazvoju s Hele Saturnus, Car Body Lighting Team. Mogoče ste že kje razmišljali, kakšna monologa. Govor je ja. Priporočam vam, da si preberete navodila, ki boste dobili na mizah. Morda boste najdel nekaj zanimive detajle, tudi malo mogoče daljšega uvoda v samo nalogo. Naloga bo pa izdelava žarometa. Se pravi, izdelati boste mogli nek skupek svetlobnih funkcij. Predpisali smo že, kakšne morajo biti porazdelitve. Zdaj vidim, da nekateri malo kimate z glavo, ja, to pa res nič težkega. Ko smo vprašali pa, če za ne 8 ur, ali pa 10, bomo videli, kako enostavna je naloga. Na mizi vas bo poleg detaljnega opisa čaka še nekaj listov, ki vam bojo pomagali pri kreaciji vašega sistema. Zahtevane funkcije tega žarometa so low beam, se pravi kratki prag, in smernik. To so minimalne zahteve, seveda so pa pol še dodatne zahteve za tiste, ki boste mogoče malo hitrejši, ki boste recimo bolj spretni, ki boste recimo že malo naprej, so pa še pozicijska svetilka in pa dolgi prag. Na listih, ki jih imate na mizi, so predpisane tudi kriteriji, po kateri bojo same svetlobne vrednosti ocenjene. Določene svetlobne funkcije so nekako nižje ocenjene, določene so malo višje. Preglejte si tudi, ker določene točke, ki jih bomo merili na steni, prinašajo dodatne pike, nekatere pa pike tudi odštevajo. Zdaj, pomemben podatek pri sami velikosti, mislim, pri samem zgradbi žarometa je tudi njegova velikost. Na mizah vas počakal je takle papir. To je v bistvu tloris prikaz maksimalnih gabaritov vašega žarometa. Prosim, ne iti čez gabarite, to je pač pomemben podatek, zato ker potem bo tudi same meritve bojo nekoliko drugačne in ne bo dobro. Na slikah so označeni sami koordinatni sistemi. Te koordinatni sistemi so precej pomembni, tako da si jih fajn pogledajte. Tudi jaz in moj sodelavec Rok Šnante bova na voljo za vprašanje, če v slučaju kaj ne bo jasno. Vsi koti, kamor ne bi svetilka svetila, so gledani iz teh koordinatnih sistemov. Predpisana je sama orientacija, sama postavitev v prostor, zato prosim, če vam ne bo jasen, pridite do mene ali pa do sodelavca Roka, da vam še enkrat stvar detaljno razloživa. Jaz bom zdaj le nakratko povedal, kako gre. Se pravi, na sliki imate fluorescentno oznako označeno koordinatno izhodišče. Potem dobite set predlog za posamezne funkcije. Zdaj, trenutno držim v roki list za pozicijsko svetilko in pa smernik. Sam center, kamor ne bi svetilka svetila, je tudi označen z fluorescentno oznako. Od teh oznak so potem označene milimetrske razdalje, na kateri bomo merili svetilnost svetilke. To so pač točke, na katere se boste največ osredotočali. Merali ne bomo vseh funkcij v vseh točkah, tako da pri poziciji in pa smerniku, na katere točke bojo izbrane na ključno, tako da zahtevana je čim boljša homogenost v tem merilnem območju. Meritev se bo izvajala na razdalji 1 metra, tako da zato pravim, da je pomembno, kako postavite koordinatni sistem v sam prostor, ker če ne bo se postavili na pravilno mesto, potem bojo te točke medtem, ko boste vi optimirali vaš sistem, nekako drugače kot na naši meritvi, kar pa lahko pride potem do
posameznih listih so potem še druge dele zahteve, to je recimo primer za high-beam in pa za kratki pramen. Tukaj bi pač samo upozoril, da te, te točke, ki so nad črtami, te točke prinašajo negativne vrednosti. Se pravi, tukaj ne sme biti svetlobe, zato tega območja probite se izogibati, zato ker te vam bojo samo uštevali točke. Ok, kot omenjeno, ena od stvari, ki se bo na koncu točkala, je sama fotometrija. Poleg fotometrije se bo pa upoštevalo tudi sam izgled in pa inovativnost in pa predstavitev, ki bo potekala na koncu. Kakšne bojo detaljni teži, to lahko boste zvedeli še tekom tekmovanja. Temle gor ima završalo, imate kakšno vprašanje mogoče? Ne še? Ok. To je bilo na kratko o vaši nalogi, kot sem že rekel, preberite si še dokumentacijo, ki dobite na sami mizah, zdaj pa mogoče še kratek moment za vprašanje, če imamo to še zdaj le ekstra delo. Prosim. Ja, določen material dobite že na paketu oziroma na mizi, vas že čaka. Gre za pač, dobite na voljo 4 vezja z žarnicami, plus nekaj konektorjev, plus neke osnovne opreme. Dodaten material dobite pa na mizah Hela Coine in jih potem lahko menjate za dodaten material. Še kakšno vprašanje? Mislim, da bojo vprašanja še potem se pojavljala, tako da prosim, ne se bodavljati, prite do mene ali pa do Roka in kar na plano za vprašanje, tako da. Hvala lepa. Pred začetkom tekmovanja pa bi na odr povabila še Nika Mohorka, da vam razloži pravila tekmovanja. Najprej samo ena pripomba glede tistega prej, predstavitve pa vprašanja bodo potekale v angleščini, tako da se ustrezno pripravite. Zdaj, če bojo med samim tekmovanjem kakšno vprašanje glede pravil, se obrnite direktno name, če bojo pa kakšno vprašanje glede vsebine, pa na gospoda Jezarška. Zdaj, kot je povedal, vi dobite nek osnovn nabor materiala že na mizi, ostalo kupujete s Hela Coini, ki jih imate isto na mizi, na mizi je pa tudi cenik, kjer si lahko zračunate, koliko boste porabili. Izposoja enih orodij je časovno omejena, se pravi, jih morate vrniti po približno 15 minutah, da je na voljo še ostalim ekipam. Bo vas pa potem tudi spomnili predstavniki Besta. Zdaj, mogoče najpomembnejše je še, da orodij ne smete uporabljati kot del končnega izdelka. Ravno tako material, ki ste ga že prinesli s sabo, ki ga dobite med kosilom ali pa od druge ekipe. Ja. Ja, za orodje se tudi plača Hela Coine. Določeno orodje dobite za skos, za cel potek tekmovanja, določeno pa samo za omejen čas. Še kakšno vprašanje? Ok, pa pa predajam besedo. Tekmovalci, časa imate od zdaj pa do 18, vmes bo od 13 do 14 tudi čas za kosilo.
Zdaj pa bi vas kar prosila, da stopite v avlo, pa lahko začnete. Thank you.
našo da vam kje vniču. Sta 5,5. Ne, se, če bojo pol rabili zdaj. Okay. Popoldne za predstavitve.